na televiziji. Lepo pozdravljen, dragi gost. Lepo pozdravljen, dragi prijatelj, gostitelj. Poznamo apokaliptični film z grdim finalom The Day After. Tokrat z lepim finalom, pa še posladkali se bomo potlej dobesedno, ne samo ob besedi, z dvema ključnima možema slovenske demokracije pod naslovom ne The Day After, ampak 20 let pozneje. Izvolite. Dragi prijatelji, gospe in gospodje, pred 20 leti sem vedel dovolj o Janezu Janši, da sem ga povabil na odgovorno mesto, ki ga je tudi odgovorno sprejel. 20 let po tistem pa imam za njega še vedno tudi kakšno vprašanje. Se pravi, da o njem ne vem še vsega. In sem vesel, da je Janez Janša sprejel povabilo na tale pogovor. Meni se zdi zareva malce nenavadna, da se ne bom ravno novinar, ampak vsem, da sprašujem enega od predsednikov vlad, tudi predsedujočega Evropskemu svetu in nekdanjega sodelavca o zadevah, ki so nam skupne, o zadevah, ki nas skrbijo. In rad bi začel, tako kot ponavadi začnem, z mladimi leti. Glede na to, Janez, da si se lotil obrambe, me zanima, ali bilo tam na lobčku, tam tako se imenuje hrib, na katerem ali pod katerem se Janez rodil, ali ste se tam kaj igrali, raubarje pa žandarje, ali te je zanimalo orožje? Mene zanima, kako si prišel na obrambo. Ja, najprej lepo pozdrav sem skupaj. Hvala, Lojze, za vabilo. Hvala tudi vsem, ki ste prišli na ta poletni večer v to dvorano. Nekoliko vročo vse meni se zdi. Niti takrat, v časih, o katerih sprašuješ, niti kdaj kasneje se nisem mislil, da mi boš ti kot novinar sprašal takšne stvari. Ne? To je pravzaprav neko presenečenje. Kar se tiče otroških iger, pa ja, verjetno smo se igrali tudi raubarje pa žandarje, kje se niso. Čeprav v našem zaselku je bilo bolj malo otrok, tako da kaj dosti ni bilo na enih, na drugih. Ne. Si imel pa brata? Ja, mlajšega brata. Ja. On je bil običajno žrtev, je bil vedno tam, kjer so morali igrati slabšo stran. Mimo glede, a ni bil tam nekaj blizu vas doma mož, ki je prišel iz skrivališče šele let, enkrat okrog leta 80 ali celo 6? Poznaš to zgodbo? Ja, poznam to zgodbo. Ja. To je bil Janez Rus. Še mislim, da si je tako pisal. Domače so jih klicali nekoliko drugače in za to zgodbo smo zvedli, mislim, da tako, da je bilo objavljeno v nedeljskem dnevniku. Najprej se je nekaj govorilo, ne? Potem pa je bilo v nedeljskem dnevniku objavljena zgodba, da so našli moža, ki se je pravzaprav skrival doma 30 let po drugi svetovni vojni. In vaščani so si potem govorili vse mogoče, ne? Marsikdo. Se je potem spomnil, da ga je verjetno kdaj videl prej, ne? Čeprav ga najbrž ni. Naredili so iz vsega skupaj bolj takrat v medijih neko zabavno dogodivščino, ne? Češ nek norec, ne? Ki je pozabil, da je šel čas naprej, pa se je še kar skrijel, v bistvu šlo pa za zelo tragično zgodbo človeka, ki se je pač bal novih oblasti, takrat po drugi svetovni vojni in njegova mama tudi. In tako sta se pač odločila, da bo ostal pogrešen, ker je bil menda razglašen za pogrešen. Se potem skrijal v domači hiši, jaz ne vem, kako je bilo to možno. Pravzaprav 30 let.
Ob se že vojno omenil, mi zanima, kako pa je bilo tam v vaši okolici? Je bila tipično dolenjska zgodba, tipična slovenska razdeljenost ali kako, kako izgledali med vojno in takoj po nje? Ja, to je bila, bom rekel, tipična slovenska zgodba in tipična slovenska razdeljenost. So bile hiše, kjer so bili pač ljudje na eni strani in glavni tudi pobiti in so bili ljudje, ki so bile hiše, kjer so bili pač na drugi strani in so imeli malo lepšo fasado tudi in malo boljše strehe. Ne, tako se tudi na zunaj malo vidilo, so rekli. Ampak kakšne zelo bistvene razlike, moram reči, da kot otroc nismo občutili, tudi nihče se ni veliko s tem ukvarjal. Ne. To šele potem, ko nazaj razmišljaš, ne, opaziš te stvari v spominu. Doma se niste veliko menili o teh zadevah? Doma pravzaprav to ni bila tema, ki bi obstajala. Bila je pač prepovedana tema. Jaz sem se našel enkrat na podstrešju neke knjige za tramom, skrite, mislim, da je bila knjiga o turjaških žrtvah. Za slikami tisti so bili pač pobiti na Turjaku. S tem, da je bilo pol strani strganih, ne, ne vem zakaj. In ko sem potem mamo vprašal, zakaj je to tam za tramom, ne, je rekla, to ni zate in potem seveda naslednji dan tega ni bilo več tam. Približno se je to dogajalo tudi. Brat od mame je bil v Argentini in se je pač bežal takrat po vojni. Skupaj z drugimi v Argentini se je tam potem po nesreču z motorjem, skratka, je umrl. In o tem se je govorilo, ne, tudi pisali smo si pač sorodniki. Ampak o tem, zakaj pa je šel tja in kaj je bilo prej, pa ne, mama pravzaprav ni želela govoriti. Šele kasneje. Kdaj si pa bolj za očetovo zgodbo zvedel? Je tako, da mi je pač sam razložil šele leta 1988 po mojem prihodu iz zapora. Prej mi je mama enkrat namignila, ampak ko sem poprašal po detaljih, ne, je rekla, to ne sprašuj mene. Ne. Sprašuj očeta sem, ko sem njega vprašal. Sploh ni želel govoriti o tem. Me zanima, kdaj si pa ti pa tam prišel do tega vzgiba, da bi se začel s politiko oziroma z javnim delom ukvarjati. Kaj te je navedlo v to? Pa ne vem. Zapravo je šlo za zelo, bom rekel tak, neprostovolen dogodek. Ne. V gimnaziji me je ravnateljica določila, da bom predsednik mladinske organizacije. Približno tako. Jaz sem hodil v gimnazijo stično in tam je bilo vse skupaj nekaj razredov. Ne. In vsako leto se je izbralo tudi nekoga, da je bil predsednik mladinske organizacije. In jaz sem bil tisto leto, to je bilo, mislim, da takrat bil potres na Kozjanskem, poleti na prigovarjanje tam nekega aktivista Rdečega križa v brigadi Rdečega križa, ki je pomagalo obnavljati Kozjansko, edini za gimnazijo. Zdaj, še en šošolc je bil eno leto prej. In to je bil verjetno kriterij, po katerem so pač prišli do mojega imena. Zdaj, pojma nisem imel, kaj to sploh je.